A ste zadovoljni z njim? Ja, mi smo z njegovim glasom izjemno zadovoljni. Z glasom. Ja, kriza je bil velika, še posebej v Planici. Ali pa da so kolegi in kolegice sumili. Mm-hmm. Miha, častitam, da si strajen. Hvala. Zato te bomo sedaj odlikovali, bom jaz to lepo razložil. Gor piše 40 dni bez brez alkohola, pa number one. Ja. In tole naj te spominja, ne? In se ti zato tudi hvala. Na težke trenutke v Planici. Ja. Da naj te spominja, da je moč zdržati in ti z veseljem to medaljo obešam okrog vratu. Evo in zdaj gre lepo medalja čez glavo. Super. Hvala lepa. Čestitke. Evo, pa imam medaljo. Evo. Ja, jaz moram biti, jaz bi bil v tem primeru malce razočaran. Vam moram povedati, da če sem, ja, če sem že 40 dni zdržal brez alkohola, bi vsaj kakšno flašo lahko prinesel. Na poti. Dopoldan se začenja z Audičem. Na Radio 1.